Zdaj pa ti odpiraš usta. So kar močne, veš? No! Pa ne go! Samo, a sva mi je zdaj to frfe. V glavnem, ok, dej že mi za mizico. Zdaj moram jaz najprej povedati, kaj sploh, kdo sploh, kaj sploh, kaj se dogaja. Tole je Indira, z Indiro sva se spoznale, ki me je mazala za žaromete in namazala me tako dober, za mene ena izmed ljubših vizažist. Oblekla sem se takole, da se boš pač počutila domače. Straight out of gin, ne? Gin? O, vrhunsko. Bom še tole povedala. Včeri sem bila jaz pri frizerju, oziroma predvčerišnjem, in meni frizerka Nina, jaz sem dobila idejo, kva če bi ti mene pobarala, kva če bi ti mene ostrigla, kva če bi ti to. In jaz vmes dobim feeling, ja, kva če bi jaz začela testirati te različne poklice. Fora je to, da jaz sem pa že, ko sem bila majhna, sem ne vem, sem si želela delati v mesnici, to je ful smešno, sem želela salamo rezati, ne, ampak res. In sem rekla Inderi, če bi ona bila za eno foro, da ona, ker pač ona vse te zadeve, fuck, koliko je tega? Da nehaj, kaj, tu več kot 30 stvari ni. To je čisto polet make-up, no. Ok, čakaj, dej, zdaj jaz, ko ti meni nekaj povej. Punca, ki si hoče ustvariti en poleten make-up, ja? Mora mi toliko stvari. To nujno. Veš kaj, tu sem zdaj vzela tri pudre, ker boš ti mogla ugotoviti, ker puder meni ne bolj paše. Ok. Jaz sem te malo težila delati, bo bolj zanimivo. Dobro, da si mi povedala, kaj je puder. Bronzer. Ok. Fiksirni puder. Osvetljevalec. What the fuck? What the fuck was that? In pa rdečilo. To gre puder in pa gre vse štiri stvari čez. Ja, ti boš ugotovila katere. Ok. To je za obrvi. To je pač, da oblekuješ obraz. Pač meni ljudje govorijo, o Indi, si izgubila 3 kile. Ne, to je samo moje... Dejansko lahko to narediš. Dejansko lahko to narediš. Contouring. Potem tu imaš, sem vzela 3 paletke, ne, da lahko... Za učke. Zakaj je 20 čupičev? To je za obraz, pač za fiksirni puder, ne, to je za bronze, to je za osvetljivalec, te so pa za učkice. Aha, veš kaj bom jaz predlaga? Jaz predlaga, da mi dve greva. To je to, sploh, le. Jaz predlaga, da mi dve kar začneva, jaz sem kar sve, kakaj mi kar vroča rata. V glavnem, najprej ti najbrž namažam obraz s kakšno kremo. Ja, pa res, ja. A jo mava? Prva stvar. Ljudje švicajo in prvo kaj je, ti hočeš ta švico brisa dol. Ja. Vzameš eno gobico. Gobica. In pa ta tonik. Tole? Ne, to je fiksirni spray. Ok, aha, face tonik. Fiksirni spray bi jo kar pofiksirala. In te pač samo brišem. Uši. Opa. Pardon, sam meč, kaj imam še enkrat, Jani to zbriš, pa sem zdaj kao, opa, to zbriš, Jani. Vzela bom, v glavnem, vidim, da imate zelo lepo pot. Zdaj sem popivnala. Ti moraš puder uporabljati, si imaš lepo kožo. Zakaj punce to pudra uporabljajo? Saj res, ampak veš kaj, jaz na primer ne uporabljam pudra vsak dan. Aha, ok. Grem fitness, obvezno dam dol. Snemam na televiziji, no, ja, to so ja. Ful heavy make-up. Ok. Takoj zbrišem dol, zato ful pazim na kožo, veš, vseeno so to gubice. No, to. No, v glavnem, ko pa gremo na kakaj take dogodke, na primer žarometi, verjetno. Ja, valjda, to je itak je heavy make-up, ampak na primer tako za ven, če je na primer zdaj kaj poletje pa to, ne? Kaj daš tako, da je čim bolj lahkotno, da ne daš tega pa tega pa tega pa tega pa unga, ampak reza, daš ti smeki... Bebe kremico. Bebe kremico. Ja. Kaj je to? To je pač, bom rekla, obarvana kremica. Obarvana kremica, okej. Kožo treba pripraviti. Tako. Pač moja koža je suha. Ne? Suha. Ja. S kremo moram namazati. Ja. In najboljša kremica je... Imam jaz vitamin C. To moraš znati odpreti. Aha. Ja, wow. Ker sem prepričana v svoje zmožnosti, sam se je zaprl nazaj. Čist mala, ne? Ja. Bo dost. Jaz vem, da vi tudi mažete najbrži, ko mažeš, je ful pomemben, kako mažeš. A sem ful prenežna. Ne, ful fajn. Edino bodi malo nežna na noseku, zato ker se veš smo na operaciji in se še vedno boli. A ja, se res, ti si bila na operaciji in ti to nič ne skrivaš, ti to poveš. Ne, itak, se to ne moreš skriti. Ajde, mogoče lahko zize skriješ ali karkoli. Ok, gospodična, zdaj sva pa že pri pudru, a ne? Zdaj sva pa že pri pudru. Ok. Flawless Foundation. Jaz vedno vzamem tiska, ne vem, vzamem sredinskega. Poskusila bom tako, da bom dala na roko. Bom kar vzela druzga. Tale je sicer malo temen, se mi zdi, za tvojo kožo. Bom jaz kar tega očkrnila. Očkrnila je puder, ga dam takole. Aha, aha, tole bo ta prav. In to je dosti. Ta gost, ja. To vzamem to gobico, predvidevam. Vzameš ta čopič. Ok. In mi naflosaš po celem obrazu. Potem pa razmažeš za gobico. Naflosam. A ti že kdo mazil tebe takole?
E tako profi, no, tako me zanima. Profi kukarijo, sa si se žiga ima za napravo. Teja, in the house, se jeste ba kuhat naučila. Ja. Čeprav ja ni prav, da ne znam, ampak znam. Ne, a če mrani ga za čupičko. A v kolo čitu to, kad to naredim? Priporočljivo je, ja. Zato, ker potem ustvariš eno plast na okice, to se reče korektor, ne? Okay. Jaz znam vedno eno plast korektorja na veke, zato da senčka dlje zdrži, ne? A dober pil nam. Tako zdaj, a sem v redu naredila? Je. Yeah. Super, mater sem dobra, mater. Samo pa, sem v kadru. To je to, ne? Zato, ker sem snoči zelo malo spala, imaš podočnjake. Bi prosila, če mi skrijete podočnjake. Kako pa to naredim, to bi pa jaz zase res rabila. S tem, to jaz rabim za podočnjake, ker prejšnji ste mi rekli, da sem kot smrt. En ton mora biti mogoče svetleje. Aha. Ne? Res osvetljivo področje. A v kolučku tudi po veki gor? Lahko. Če že delaš, lahko. Top je. Ful je pomembno, da jo zmočiš prej, veš? Se je taka že mokra, malo, ja, zato ja. Nisem, ker pač sem se že prej pripravila. Okay. Ja sem jo zmočila, Teja. Tako je, ne tega ne bodo. Vzamem čopič in fiksirni puder. Ful dober. Kako sem te lepo napudrala, ne bom ti pokaj, meni ful lepo. Zdaj pa, ker je pač obraz mičkeno bled, tako? Bi radi dodali malo barve. Tako, no? Bronzer. Veš kak najboljše? Ribica. Ha, in pa to lepo barvam. Ja, fajn je, če greš v krožnih gibih, veš, da omiliš te črte, da ni ono. A, viš, to si jaz vedno naredim in sem kak loven. A, vidiš, ok, ribica prosim? To je to. Nimam klopa in dela. To ja. Je nalepka, ja. Da še meni. Ja, ti bom dal. Torej, naslednje stvar je, da malo lička. Veš, dodama tisti zdrav vides. A z istim čopičem? Tudi lahko. Kar potegni. Tako. Reci stranki, naj se nasmeji. Nasmejte se. Žogice, ja. A, tako je to. Okay. Gremo dalje. Osvetljevalec. Highlighter. To mislim, da ni Slovenke, ki ne je poznala. Nima veze. A ja, no jaz sem bila tak. Potapkam, kar na to, zdaj pa po celem malko. Ne, bok ne, ne daj, bok ne. Ne. To pa greš samo tam, kak bi rekla, dele tam, naprimer, če te sonce dobi, ne? Nosek. Ja. Konico noska ja. Mal. Tam pač, ki bi rad, da se koža sveti. Potem, kaj jaz rada naredim? Bradico? Ne. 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 In pa tukaj pod obrvi. Da mogoče mičkano prizdigne. Zdaj bi rada mi dve to vse fiksirane. Tako. To drži cel dan. In zato ima ga fiksirano sprej. Tu loreš... This shit is going to give you nightmares. For real. Skoraj zaprli oči? Pa sam dvakrat. Ok. Evo. To. Obrvi. Bom vzela tale čupič. Mal tole, pa mal tole bom vzela. Evo. To je to. Kaj imaš? So kar močne, veš? Kar bovim vrlo. Malenkost. Kako popravimo to? Ok, okay. Torej maskara. Ja. S tem lahko posvetliš obrvi in pa fiksiraš. Aha, ok. Ok. Ok, midve smo končali. Gremo na oči. Blender. Blender. Mešam. S tem mešaš. Ja. Krogte. Blendaš, ja. Ja. Tale. Bo za vekico. Jaz si lahko kar zberem. Daj si kar zberi, jaz. Zdaj pa kaj kar krogce delam po veki. Ja. Pač, zdaj nimam nič na čopi, če samo te pokažem. Ja. To delaš. Ja. Kako sem lepo naredila. Ok. To je to. To je to. Boš ostala na te? Ja, ker mi je všeč. Ne, boš in že dodala. Ne, ker ti delam, temno bom dodala s temle. Ja. Malo bom tele dodala. Malo lahko nižke. A tudi kol... Vedno, mislim, ko začneš svetlejšimi, pa dodaš vedno temnejše barve počasi, ne, pa dejansko vidiš, da je lepo. Se strinjam. Sej, ni perfekt, ampak meni si pa lepa, ne? Je pa fajn, da imaš eno lepo punco, že kaj jo začetko imaš, še veš. Ne, hecam, sejmo, vse smo lepe. Vse. No, ja. Kaj je pa zelo pomembno tukaj, da zdaj ja. To, kar si je naredila... Razpiham. Razpihaš, mičkeno. Ne preveč, mičkeno. Da ni tistih ostrih robov. Tako. Veš, kaj bomo zdaj naredili? Zato, kaj poletje, pa... Ja. Marilične barve so, naprimer, ful lepe. Marilične, ja, to je res. Kakje take šimraste. Dajmo to, lahko tudi s prsti, kako želiš, lahko tudi s čopičem. Tukaj na vekice. Potapkat. Ja. Boš videla, kako lepo pride. Pa tako lepo se šajna. Ja, vse to. Za poletni make-up je to vrhunsko. Malo bi lahko pod očmi, ne boš nič. Bom. Kaj pa? Something must have gone wrong in my brain. Got your chemicals all in my veins. Feeling all the...
eyes feel all the pain. Like a wonder wheel, it's the bullet lane. Now I'm seeing red, not thinking straight. Blurring all the lines, you intoxicate me. Vzemi kar tega. Aha. Puh. A sem tako malo naredim, ali kako? Ja. Ja. Ja, da. Ha. Kaj boš črto potegnila? Dej bom. Ja, ker ta je ful tak na izi, bom, ampak jaz to res ne znam. Najpoč. To je ena zadeva, ko rabiš kilometrino. Tako je. Kje pa možem črto jaz potegnila? Po celem oču? Ja, kar daj. Ker jaz si vedno sam na koncu pri sebi. Wow. A ne, da bi šel? Veš, kako modra pride do izraza. Ja, ful. Veš, ki bomo začele tukaj? Okay. A boš kaj te mogoče najboljše? Daj, kaj če bi jaz eno, pa ti drugo? Dej tako naredi. Mm-hmm. Potegnem tukaj črto. Edno si ne primaš z... Ja, to je pač praksa. To je praksa. Aha, okay. No, potem, torej tu smo začeli s črto. Nič kaj debele črte, sem toliko, da gre... Ak, stari, ko to zgleda na izi. Potem, ko sem naredila črto, ne? Ja. Povežem. Povežem. Veš, kaj ti jaz svetujem? Da ti narediš to še na drugom oču? Ne, ne, res, pa si bom jaz naredila na svoji, ker ti boš pol dejansko nikam šla. Jaz bom pa naredila sep na svoji, ker jaz se to res hočem naučiti na res. Ja, vrhunsko. Ja, pa ne tri črte, ena črta. Ok, ena. A sem naredila jaz malo predolgo črto zase. Malo sem šla v kleopatra, ja, sem... Bom kar nehala, ok? Bom kar nehala, jaz to redu je. Ne, ne, spak. Malenkost mogoče predolga, ampak ni problema, to se vse da rešiti. Zdaj, ko imamo senčke, zdaj, ko imamo črto, kaj še manjka? Trepalence. Kar dol, poglej. Tu moraš paziti, da zdaj tega ne uni. Ok. Ne? Malo pridigni veko. Okay. Malo pridigni veko. Prosiš, da pogleda dol. Uh-huh. In potem imaš... Kličeš. Aha. Okay? Kar pogledajte dol. Jaz se spokno pa mit zraven. Ti dejansko stara obvladaš. Super. Ko me čakaj, usta. Se pogledam. Uh-huh. Usta. Ja. Prosim, da bo te zdaj resna. A okol pa da si naredim? No! Po to nekaj ne huše. Anada? Ja. Ja, zdaj pa bom jaz polovičko ustnic, pa ti polovičko. Ne. Prosim, ne id dol, da, pa ne gor. Pišu, kaj ta poklice je kar trg. A bi mogla še kaj? A ti tudi frizuro pa narediš na prema ženski? No, se to jaz ne bom, ampak tako, jo tudi narediš, ko vse spedinaš, vse v nulo. Ni, da ni. Za maturo, za poroko, za vse. Vse. Za te prireditve. Ja. Ok, cool. No? Indira in the house. Mm-hmm. Dej poglej se. Dej poglejmo. Zdaj bom čist tak, res. Realna. Čist lej, realna. Valjda, hvala Bogu. Prej puder povej, kako. Ok, puder. In je malo premalo, ne? Za moje pojme ja. Jaz bi mogoče še mičkeno dodala, mogoče ta dva mozolička prekrila, ampak za prvič, perfektno. Všeč so mi senčke, zato ker podarjam moja barva oči. Mogoče bi malo bolj naravna barvina naredila, ne? Aha. Mogoče za moje pojme, mogoče še mičkeno bolj lička podarila. V glavnem bomo to še pol, zaradi ker Jani bo oči živčen, ker sta dve babe. Nekupo, po mojem je zadnjič, ko se je spomnil kaj tazga, da imam jaz gosta. Veš, kaj lahko enkrat predlagam? Da ti naredim make-up, ki sem ti ga naredila na žarometu. Glavno, ne se inče, ne pa stavo na fitness, da ne, to moram jaz začeti malo trenirati sam. Gremo kaž daj. Kar v redu je. It's you, baby, and never...